Ja, plan akcije bo, da bi šli na -1000, da bi probali prebiti ta Mahič na mejo, na Mihovcu. Ko smo rekli, če je že najdaljša jama v Sloveniji, bilo pa fajn, da bila tudi 1000, ne. Jamski sistem, ki ga tvorijo Migovec, Primadona in Vrtnarija, s kar 42 km dolžine in 972 metri globine, velja za največjo jamo v Sloveniji. To območje je za jamarje to, kar sta Triglav in Everest za ljubitelje gora. 3 smo bili, razmere so bile res take zimske, prav do vhoda smo se namatali, zimska oprema, cepin dereze, ne. Tudi potem prvih 100 metrov v jami je bilo kar problematičnih, zato ker je bil štrik ujet v led. Ja, hodili smo en za drugim in nisem videl, kaj se je zgodilo, kar naenkrat je malo tako zabomnjelo. Sem mislil, da je prva transportka padla, pa sem pa šele pogledal nazaj, pa sem pa videl, da je rile padel dol. Tako zanima, sem stopil v meandru na zgozdeno skalo in tam je naenkrat se je odrla, zgubil sem tla pod nogami. No, ko sem padal, v bistvu mi je ujelo roko in v naslednjem momentu mi je roko prav zavilo nazaj. Je bila roka, kot da ni bila več moja, ne. Ja, na srečo, ne, je bilo to, da smo bili res blizu bivaka. Je bilo, on hoditi ni mogel sama, ne, sva cel cajt ga Fratnega je držal, jaz sem recimo pod njem hodil, da je hod na mene stopil. Vmes, ko sva še ga do bivaka vlekla, pa sem še študiral, zdaj kdo bo šel ven avta, ne, ko sva vedela, da sami ne bomo mogli z njim priti ven. Bilo je lepo sončno sobotno popoldne, ko je 70 jamarskim reševalcem zazvonil alarm. Telefon je zazvonil, ko sem ravno končevala svoj strip Sumatra. Telefon je zazvonil, ko smo po 8 urah prišli iz jame, kjer smo imeli reševalno vajo. Telefon je zazvonil, ko sem pospravljal potapljaško opremo. Sem bil na vrhu Blegoša. Smo že cel dan pri vratu pripravljali drva. Glih takrat, ko sem meso vrgel na žar. Ravno, ko sem se igral s sinom. Šel sem iz jame v jamo, pa še opreme nisem rabil prati. Ko so reševalci Jamarske reševalne službe Slovenije v sobotnem popoldnevu 25. marca 2022 dobili klic na pomoč iz jame Primadona, so vedeli, kaj jih čaka. Leta 2016 se je v njej na globini 180 metrov hudo poškodoval angleški jamar. In jamarski reševalci so potrebovali kar 24 ur, da so ga prinesli na površje. To je bilo poleti. Tokrat se je slovenski jamar poškodoval na globini 300 metrov. Po zimi. Po noči v soboto so bili pri vhodu v jamo, iz sobote na nedeljo v zgodnjih jutranjih urah pa pol prva oskrbovalna ekipa pri poškodovancu. Izpah rame, se pravi, ni padel, ni bil razbit, ali bo varianta, da se da painkillerje pa v pas ali pa ruto pa tako. Nosila bo je šla gor za vsak slučaj, dokler ne vemo, kva je. Dostop je zajeben za popizdat, brez da res cepina, ne moraš gor. Predvidevali smo, da bo reševanje trajalo zelo dolgo, dan ali celo 2. Največja skrb reševalcev je bila čim prej priti do poškodovanega jamarja in ga oskrbeti. Kajti jama je zelo mrzla. Temperatura v njej je komaj kaj nad lediščem. Podhladitev je velika ter realna grožnja. Tone ure so bile kar dolge, ne, pol. Sama sva bila tam, pol je več čumiš tam. Tone je bilo res najhujše, ne. Čakanje od nesreče pa do prihoda reševalcev. Jaz sem vedel, da ko nam bo zmanjkalo pač gretja, ne vem, kako bo šlo, ne. Dobro je bilo pol 3 ure preden so prišli reševalci zmanjkalo in tiste 3 ure je bilo kritično, tako bi rekel. Ko smo prišli ta skupina do poškodovanca, si je prav vidno oddahnil, ne. Bil je že čist na koncu s tem potrpljenjem, bolela ga je rama. Prvo sem mu dal proti bolečinam intervenski kanal, ko je začela ta proti bolečinam terapija prijemati, smo
provali roko imobilizirati v položaj, ki je njemu najbolj prijetna, najmanj boleča. No, ko so prišli reševalci, mi je odleglo res, ko zašišiš tiste še druge glasove, prej so bila, bom rekel, 18 ur, sem šišil samo en glas, pa zašišiš pa 20 drugih glasov, pa si misliš, sem rešen, ne. Čeprav še nisi rešen, ampak pa je prav druga situacija pride. Helikopter je dejansko policijski bil nekaj čez 7 že v Tolminskih Ravnah. Zdaj policijski helikopter napram vojaškemu pele lahko samo 4 osebe z opremo. Prvič je bil na tem terenu, ampak to so izkušene ekipe in je v kar nekaj naletih razvozil reševalce z opremo do tistega pomola nasproti vhoda v jamo. Na pot smo krenili ob 2 zjutraj, da smo bili že v opremi, ko je v svito preletel helikopter. Ves čas, ko smo se pribijali v globino, me je stiskalo v želodcu. Razmišljal sem samo o tem, koliko reševalnih manevrov bo potrebnih. Temnega pa že oni prevzamejo in ga počas dajo in je spremljevalc nosil. Ne, vertikale niso problem, sem tiste užine tam, če imam pa ramo, stari se mu bo zmešalo od bolečin, nam pa tudi, ker ne bomo vedeli, kaj narediti, ne? Minerci so širili užine, pokolo je kot za novo leto. Malo smo upali, da bo tokratno reševanje lažje, predvsem zato, ker smo del jame že razširili. Nismo pa vedeli dejansko, da se rilje nahajajo 100 metrov globje od mesta, kjer smo reševali leta 2016. Dodaten faktor, ki pa ni šel nam v korist, pa je to, da smo v jamo vstopali na višjem vhodu. Torej, spodnji vhod je bil dejansko še zasut s snegom in je bil sam dostop v jamo zaprt, nemogoč. Ekipo za širjenje užin smo razdelili na 2 ekipi in na tak način smo lahko tudi delovali, širili užine na 2 lokacijah hkrati. V celi akciji je bilo razširjenih nekje med 15 in 20 užin oziroma ozkih delov v sami jami. Pazi mine! Obe minerski ekipi sta v jami delovali približno 17 ur. 3, 2, 1! Baza, javi se, baza, javi se. To je grozen labirint. Da v bistvu gledaš načrt in sploh ne veš, kje si. Nekako po nekem feelingu prvem bližen. Po več ur sploh nismo vedeli, a se sploh kaj dogaja, a se nič ne dogaja, kje so ljudje, kje so ekipe za planiranje, za načrtovanje v nedeljo, ne? Kam ekipe poslati. Mene kot zdravnico jamarske reševalne službe zanimajo najbolj poškodbe oziroma kaj se je dejansko zgodilo, v kakem stanju je poškodovanec in pa seveda tudi kje je ta poškodba, a je to 50 metrov pod površjem ali je to 300 metrov, 500 metrov pod površjem, zato da tudi vem, koliko zdravil sabo vzeti. Jamarsko medicinsko osebje se je že kmalu odločilo, da lahko poskusi brez nosil. Ko so prišli do ozkih rovov, so zadrževali dih, kako bo. A je šlo. Kar vdahnili so si, saj so vedeli, da bo na ta način mnogo lažje za vse. Ampak bili so še vedno več kot 200 metrov pod zemljo.
v ledeno mrzli jami. Povsod je bil led, voda, močan prepih. Večkrat se je bilo treba ustaviti po jami in takrat smo naredili ta hotspot, toplo točko. Tam smo preverili, kako je z njegovo ramo, kako je z poškodbo in smo v bistvu mu dajali dodatne protibolečinske terapije. Hočemo pa lahko nosila tek damo, veš, da bo malo dvigena, če se lahko malo pogne, da bo imel malo vzglavja varianta. Praktično skozi cel del reševanja je dobil 8 različnih vrst analgetikov, zato da smo nekako probali bolečino držati na takem levelu, da ga ni hromila. Nekje trudila sem se, da bi bila bolečina tam nekje med 3-4, ker vedela sem, da pač bolečine mu čist ne bom mogla odnesti oziroma mu jo pokriti. Ker če bi to naredila, pol bi tudi sam bil čist out. To pomeni, da ne bi bil sposoben se sam premikati. Ko so kolegi reševalci opremili vertikalne dele, ko so bili manevri postavljeni in povezani, smo šli naprej. Super nam gre. Tukaj vidiš, kako so v bistvu vse 4 okončine pomembne. Ves čas sem plezal v briletu in pazil, da nikam botno in ga prepenjal z vrvi na vrv, pa pozdravljal kolege, ki so bili že na smrt utrujeni. Tudi sam sem bil na koncu. Sploh se ne spomnim, da bi me kdaj v življenju tako zeblo, da bi bil kdaj v življenju tako utrujen. Stari, tu, da ti hodiš, je 90% nam olajša, da ti sploh mi povedati ne moreš. Malo pred izhodom iz jame so se vloge obrnile. Nisem jaz tolažil poškodovanca, ampak obratno. On je tolažil mene. Sploh se mi ni sanjalo, kje v jami sploh smo in koliko še imamo do izhoda. Ko mi je Rile povedal, da smo v zadnjem šahtu, sem s tem dobil dodatno energijo. Ampak ko smo v ponedeljek nekaj čez 3. zjutraj pokukali ven, kakšnega pretiranega veselja ni bilo. Ni bilo energije. Si imel potovanje, praviš? Ja. Še kje za narediti? Ko smo prišli z Riletom ven do vhoda oziroma izhoda, je tudi, kar se mojega bremena tiče, en tak velik kamen se je odvalil od srca, ker sem dejansko vedela, da še malo pa se ga bo lahko predalo ustreznim službam. Nekje skoraj več kot 30 ur sem bila dejansko v pogonu. Ja, v bistvu ni bilo tako lahko, no. Vse je šlo
brez problemov, lepo so se pogovarjali, tako da te bodrijo. Tako da to je bilo super. Se nisem počutil, da sem jaz ponesrečenec, ker je vse nekaj funkcioniralo, kad je bilo na enem filmu je že bilo, to je, da sem imel neko vlogo, baza, pred jamo, tako da potem si vsega rešen, Helikopter prije za 2 uri, sem bil kar na čakalnici tam, 2 ure vse, jaz bi šel kar še nekaj, bi bilo kar, ne vem, zdaj že konc tega, ker je bilo super, tako da. Klinični center, tam sem bil takoj sprejet, potem sem jaz prišel še isti dan domov, sem bil v parih urah doma, predno so prišli sploh reševalci dol, sem jih čakal doma, da so oni prišli dol. Zarilata se je pot končala, nas pa je čakalo še kakšne 3 ure spusta v dolino, z vso opremo po snegu in v temi. Ja, v bistvu sobota, nedelja je bila JRS skoraj operativno polno prisotna, tako da kakšne rezerve ni bilo več. V sami jami je bilo 59 jamarskih reševalcev. Zdaj sama intervencija ni trajala nič dlje, kot pa tista 2016, čeprav je bila še enkrat globlji. Tako da sam transport nosil je pa trajal nekje 23 ur. Tako da, lahko sem pohvalim se skupaj in to.